Na evropskih cestah je vsako leto poškodovanih 50 milijonov ljudi, na slovenskih vsako leto kar 1000 huje, lažjih poškodb je več kot 10 tisoč. Pa znate pomagati v prometni nesreči? Še veste, kakšen je položaj za nezavestnega ali kako odstranite tujek, ki zapira dihalne poti? Če ste kdaj opravljali vozniški izpit, ste se morali naučiti tudi prej omenjenih postopkov, a znanje z leti zbledi. Kako zelo so vozniki pozabljivi, ko pride do znanja prve pomoči, so preverile evropske avtomobilske organizacije. Gospod, gospod, a ste v redu? Na pomoč! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A lahko pokličete 112, ne diha, pa naročite AED in ga prinesete iz najbližje lokacije, če jo poznate. Takšen mora biti prvi odziv, če naletimo na nezavestno osebo, ki ne diha. Sledi oživljanje. Mazinec desne roke položimo na zgornji rob ključnice, mazinec leve roke položimo na spodnje rebro, kjer se palce srečata, položimo peto leve roke, prekrižamo prste z desno roko in se pripravimo za oživljanje. Štejemo do 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 27, 28, 29, 30. Roko desne dlan položimo na čelo, dva prsta leve roke pod brado, glavo nagnemo nazaj, s palcem leve roke odpremo ustno votlino, pregledamo in naredimo vpih. Z palcem in kazalcem desne roke zatesnimo nosnice in naredimo vpih. Preverimo in odpremo nos, da lahko se izdih naredi in ponovimo vpih. In ponovimo oživljanje. Dva. Če ne gre zgolj z umetnim dihanjem, uporabimo defibrilator, ki bi moral biti na voljo v vseh večjih javnih ustanovah, kot so podjetja, trgovine, športni objekti in seveda zdravstveni domovi. Defibrilator odpremo, vzamemo elektrode, jih med oživljanjem nalepimo. Vsi stran. Pritisnem. In grid. Slovenci vse v teoriji tega in druge nujne postopke prve pomoči poznamo enako ali celo bolje kot marsikateri Evropejec. A kaj, ko si v resničnih okoliščinah ne upamo pomagati? Medtem, ko vam bodo finski, avstrijski in nemški vozniki v nesreči takoj priskočili na pomoč, smo slovenski po tej plati zelo zadržani.